יושב, סדנס יפון איס סרצה, זפלישי זנם איסדאי איס סרצו דושקה די, נאוסטי די בולס מתליי, נזרו יתבוי, איס סדר בולשם, סדנס יפסי בנדן, זוי סבסילו, סונוש בפילו, פרזניץ' מי ידן, יא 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 פרזניץ' Nije dan Znanci i sorudniki Danes tebi smo prišli Da razveselimo te Saj velik praznik je Dlan izgublja se od dlanih Želje v naših so oči Noć izpolnil se Ko prva zvezda v trg Se na zdravje tvoje in se ne boljše zapojemo ti iz srca zapliši z nami zdaj in srcu duška daj na usti najbolje smerja Pozdravljeni! Danes ne bomo govorili o kaplji, ampak o posebni osebi Martinu Kozjak. Svojo mladost je preživel na kmetiji Pohnik. Ampak vrnimo se v leto 1965, natančneje na petek 10. septembra. Tako, ja. Jaz, ko sem bil vsak dan v mesto, pa je bilo treba kaj povedati, telefon smo imeli na kapli samo enega, samo pošta je bila. Novice so se prenašale pač preko ljudi in imam eno tako zgodbo zanimivo, ki se je takrat zgodila pred 50 leti, ko je moj sošolec, moj prijatelj, Pohnik Otone, prišel na avtobusno postaje zjutraj, pa pravi, Franek, v Maribora bo teden prišel nekaj povedati. Tako v redu, bom ti pa povedal, rekel, jaz bom pa popovdne prišel sem, pa mi povedal, kaj si zvedel. In res popovdne Tone pride, pa pravi, Franek, kaj je novega? Sem rekel, veš kaj, hčerko se dobil. O, fajn, je rekel, pubeca, imam že tako ma. In seveda, verjetno, to že malo sledilo, kakaj pijače tudi. In veselje, da je bil par pri hiši. Še z en teden, pa to ne spet pride na avtobus, pa pravi meni, pravi, Franek, ti si pa lažnil. Sem rekel, zakaj? Sem rekel, viš, da si lažnil ti. Jaz sem se vredil na hudo. Sem rekel, kaj hodiš, še nikomu sem nikaj zlagal, še tebe nisem. Potem pa seveda, je rekel, ni res, saj ni res. Sem rekel, nisi ti kril. Sem rekel, kaj pa te narobe? Sem rekel, viš, da nimam hčerka, da imam sina. Sem rekel, da pa ne mora biti reči, ona prišla meni Maribora povedati, svaki na tvoje, mi je prišla povedati doma šerko. Rekel, vse nisi ti kriv, ne so narobe povedali. Ampak, ja še danes ne vem, mi bi mogli danes misliti, če toto že praznuje, mi bi Tinča mogli danes malo pogledati, kaj ti ima na tlačak sploh. A je ta pravi Tinča, ni. Ker če je hčerka tam bila, jaz toto nič preveč ne vremem, ti si sedi se tudi dalek, da žeš mali. Tako da, v glavnem, kaj jaz vem, no, polko smo pa videli, da je toti Tinč fejs fotor podoben, te pa se meni zdi, da bude kar ta pravi, da je bila tam neka pomota. In seveda, kaj pa vem, no zdaj pa, jaz vem, da je bilo takrat, ne vem, a je bilo razočaranje, a je bilo veselje, v glavnem malo je šok nastal, prav gotovo tako bi za vsakogar. In tako se je začelo otroštvo malega fantka, ki je z svojim bratom Tončnom ušpičil marsikatero vragolijo. Stinčno smo že v mladih letih, smo se začeli družiti skup, te smo, mogoče tisti sami začetki so bili, ko smo hodili tja k Pohniku, vsako večer, ko bubec je tako z mopedimi, tam po tem ravnem vrhi, pol smo krave skup posli tam, Monika je bila včostih zraven, smo šli včostih po koliko litre tavžne trože, seveda pa smo še kadili fejsti zraven, te, ko smo mladi še bili tako. Drugač glavno je bilo pa pri Pohniku vedno lušno, ne, vsega je bilo. Ne, 75. Ne, ne, mi smo 75. leta. Ne, mi smo 75. leta, ko je Mirjana Roja televizijo kupile. Pred tistem, ko sem jaz rodila, jo na jesen smo televizijo kupile. Potem pa tam nekaj začela maja, junija hoditi televizijo gled sem. Na mesto k Mejše sta sem prišla televizijo gled. Ko je bilo pa Mejša konca pa hilala domov, ko je to čez gošo, on ta čriz. Čez gošo, on ta čriz, pa polvečerko še enkrat sem zotil.
to je bilo pač jojna skrivna pot, pa skrivnost, ne dama niso videli. Pa pa tako ni bilo dol, ne vem, mogoče koliko leto po tistem so pa tako se že dama tudi nabavili. In organizator so pa tako bila nožnani, pa če pa sem govil že, to je tako čistimo podobno, ne. Se ne bi niče, nič poved, samo kato so molo fajhne, ti povijo. Šolo je obiskoval na Kapli. Če je bil pridem, nam boste povedali učiteljici. V letih, ko je Tine hodil v osnovno šolo, je bilo okoli 100 učencev na šoli. Če si hotel, da si učence kaj naučil v tistem času, si mogel imeti v razredu mir in avtoriteta. Tine je bil med fanti zelo priden, dober matematik, kar lahko zdaj povem po 30-ih letih, ko je hčerka njegova hodila recimo 5., 6. razred, pa je nekaj ni šlo pri matematiki in je prišla k meni, no, po nasveta, ne. Pa je prišel atek z njo Tine in jaz sem Tine to pokazala nekaj in on se je takoj spomnil tiste snovi in ni rabo več k meni hoditi, ker je on naprej učil. Je v redu, je bil discipliniran, lepo vzgojen. Ja. Prav tak, brez problemov. A šleh, tudi kaj? Ne bi se spomnila. Učil se je super. Kaj ste ga pa te učili? Četrtem, tretjem. Uh-huh. E ti še bil pridn? Ti manj snemaš, človek, božje. E ti še bil strašno pridn, sošolc. Častih smo bili malo tak našpičeni, da bi se stepli, ampak me enkrat samo jo sem še obejšte obdarež, on je pa se slijeklo du. Jah, je to, ki ga če bi lahko še povedal, ko je skupaj z bratom ukradla puha 175 svetlo-modre barve, registriran 16.7.2000. Te pa sem jaz prošel, tudi ver na Košman je ravni, če se lahko s puhom enkrat pridem. Pa so takoj nekak mi dovolila, pol je pa Tinče rekel, samo dol ta puh, ko se ga ne peli. Pol sem se pa jaz pelil tak na 50 metrov, pa sem šal tebel zgubil. Te je bilo pa pol konc, te pa nismo vedeli, aby se vskrili ali kaj bi naredili. Z 18 leti je odšel v vojsko. V vojski je odkril svoj skriti talent kuhanje. Takoj po vojski pa je pričel iskati dekleta. To smo po tistem vrhu, pa smo malo večji že bili. Smo začeli pomolim do tak. Malih ni dohoditi, te smo bili vedno kup skupina. Ne? Enkrat smo celo kotali s avtem, ko je Klemeno Danko nas vozil, pa za neke dekline sem pa tja. Tudi po tini, ko smo rukli ljuči z rob. Tinč je zodi obsedil nekaj zvočnikom v prtlažniki. Danko v njih htel jeti, pa so nas nekako potegnili. Tisto je bilo še koji takšne žgovne, ne tak. Iskanje deklet je obrodilo sadove, saj je spoznal svojo drago. Pardon, dragico! Tak je bilo tudi naši gostilni tu na Kopri, ko smo pač tak rodili tudi v gostilno zahajali, ne? Jaz sem pač Franjo menjala, ko je bila na dopusto. No, je pač tudi moj možek takrat zahajal tudi v gostilno. Če še povem točno, kudi je bilo, tu je bila toka lepa miza, je stola, pa štiri stali okrog. Tu se je pač prmatal, tu sam pa sedal, tu pa gledo sam, da jo nikjeri druge me kino mecno pogledal. Veda, jaz pa tudi tak roda sem ga videla, veš, koliko lep je bil. Tako še pač nes! Ko je hodil sam, tak vidiš, me je molo gledal, jaz pa jega, tak če šank je gledal, veda jaz pa bolj mrcna, pa tudi tak črije sem pogledala, ne, samo je, ko je iskrica preskočila, men se zdi, da probijema. Kaj se spomnite od takrat? Samo teko vem, da je pri men stanovala, pa da je prišel, kje? Pa se zunam na stopnice, ki se delala. Pol pa sem rekla, da tako lepo, ko ni te lepa, tam ostane pri meni.
Pa je prišel nek, pa se tam ostala. Jaz sem bila prostor na eni sobi in se tam spala. In postala sta uraden par, kar sta potrdila z obiski veselic blizu in daleč. Imela pa sta problem, bila sta brez avta. Smo pa malo pozneje začeli hoditi po tistem. Malo je bilo težko za prevoz, vedno smo se zgrb gostilni na kopli zbrali. Pa smo pač malo čakali, če bo nas kjer izran vzel, čosti je nas joka vzel. Polje Žbinje imel avto po čosti, smo tudi zjem šli tokega fičeka oranžnega. Z tinčnom smo večinoma kop hudla, ne tako pa to ne mogoče tudi, še mogoče več s tinčnom. Enkrat smo se za dan že nav vtekljeni zgor, ko smo šli na duh, tam pri Brezni Virti. Smo avto je skrnusli von z tistega, čez zapodo je snega, ne, malo. Mi smo bili na veselici, plešamo tam, pride munta snega, že več kot po metra. Pa smo po te avto je grta potiskali po tistem bregi. Faveji so še nekak šli, smo zodi gre stopili na šlu štango. Mislim, da smo dva s Tinčnom, z Žavži Rajenim, z Una Šmitovim, Južajom, ne? On je imel njega fičaka, tistega smo praktično nosili, gleda po tistem bregi. Česnik, tak en za drugi. Drugim pa Janko dole je bil s onim favejom, dolgim rdečim. Zanimivo, pa smo prišli na koplo, ne? Že skr svetlo, je bila še zgor veselica, ali ženske so imeli te še tam netreni makri, pa že plešamo dalje, pa tak naprej. Prav fajn je bilo, ne? No, na sezono smo se tudi na duhi tak spoznali. Maja 1989 je bil dan, ko je naš Tinček mogel reči da. Bil je en zelo lep sončen majski dan. Dragični sorodniki smo se zbrali na Opnikovi domačiji, kjer smo že vsi nestrpno čakali na ženina Tinčeka in njegove povabljence. Spomnim se, da Tinček svoje nevestice ni mogel kar tak dobiti, vse smo mu nastavili tudi kakšno krivo nevesto. Potem smo se skupaj vsi odpravili na matični urad Vožbald, kjer sta si najprej obljubila večno zvestobo, potem pa še na kaplo v cerkev svete Katarine. Poročil ju je takratni župnik Jožef Kolmanko. Poročna slovesnost se je nadaljevala v krajevni dvorani zadružnega doma, ko je še ta služila svojemu namenu. Rajali in veselili smo se dolgo, do jutranjih ur ob zvokih ansambla Mikado. Tistega dne pa hranim en list, to je ta list, na katerem je poročni govor. Imela sem namreč to čas, da sem jima ga lahko prebrala. Da bi za trenutek podživeli tisti poročni dan, bom jaz prebrala nekaj besed z tega lista. V imenu vseh nas sprejmite iskrene čestitke za vajen srečni dan in izrekamo vama našo eno edino željo. Dragica in Tinček, bodita srečna skozi vse življenje. Ljubezen vaju je pripeljala v zakon, ne ljubezen v njem tudi večno ostane. Dragi Tinček, jaz vem, da je bila izbira tvoje sopotnice, Dragice, prava. Se letos mineva že 26. leto, odkar uspešno krmarita na poti skozi življenje. Naj bo še dolgo, dolgo tako. Tukaj pa nastopim jaz. Decembra 94 nima začinim življenje. Zraven starševstva je tudi Boter Marko in Juretu.
Njegov prvi avto je bil rdeča Škoda, za katero je moral najprej postaviti garažo. Gradnja garaže mu je šla odlično od rok, zato se je odločil, da postavi kaj večjega. O gradnji pa nam bodo povedali sosedje. Tako sem še prej tisto, ko se je začel, rekel, da pride, sosed pride, no sosed, on že imel prej meni tudi, nekoč je bil sosed že moj. In sem nekaj videl, pa tudi jaz se ne bo tako fajn videlo. Zdaj sem pa tako fajn navadal, da vse te hiše več bilo težko videti. Zdaj, ko tudi ujem, se spomnim na mojega soseda. Ko smo bajto delali, ko smo delali v štrom, samo tam niso bile polovične. Tam so bile cele okrogle rumove kroglice. Vsakokrat, ko smo imeli žino, je Tinč celo kilo tih rumovih kroglic prinesel za Avstrije. Je rekel, je, to je ta fajn cok iz žine. Pa strašno rad tudi peče čevapčiče, pa oblizuje. Pa pušljamo rad, kaj druga, pa jaz od njega ne vem. Naš Tinček zelo rad hodi na izlete. Bil je že tudi marsikje na morju. Na izlete hodi z svojo družino in prijatelji, s katerimi doživi marsikatero dogodivščino. Leti smo pa bili, mi kot partneri smo bili z našima ženskama sebi na Gormejskih otokih. Tam smo pa strašno po ceni jedli v tam eni restauraciji. Štirikrat smo si naročili še sardelice, pa dve soloti, pa štiri mole pire. Pa smo plačali 120 evrov. Niti svoje solote, ne. Pa je rekel, moj sosed Tinč, parka Madonna riba, hudiču. Še smrdi ni tek, ko je droga. Hiši pa je prispel nov član, moj Damjan, s katerim sta našla veliko skupnih hobijev. Moj ata vedno tako govoril, ko sem jaz fanta dobila, bo mogel imeti vrej adidaske pa vrej vezalke, pa si vedno vredi zaveza, zato ker če ne bo vredi, bo pa je tak zajem leto, da bo mogel predi bom letet. Ampak problem, jaz sem vedno tako študirala, ker če bo fant mogel letet, bo ata mogel vedno tak letet, kak bo on htel. To si mislil jaz povedi. Damjan, povej mi, kod je bilo tisto, ko si prvič prišel temu bajto, s to vlogo, da si z Evo bil. Je še bilo pa kot zanimivo. Nervozen. Drugač pa sprejem odličen. A je bilo veliko tem za pogovor? Še sreča, da so bile prejšnji den poplave, ali en teden prej, da smo se še kar v tistem veliko menili. Drugač ne vem, kak bi bilo, kak bi stekel pogovor. Kaki pa je Tinč kot ata tvoje izvoljenke? Tinč kot tast, super, nijem kaj če z njega reči. Takega tasta si lahko samo želiš. A je, kaj mislim, šorf? povej mi, rada veliko delata skupaj, kuhata, delata, kak izdelujeta, kaj stvari? Ja, smo že preci. Naredi kuhama, veliko skup, tudi ribnik tu smo skup naredili. Načrti so uspeli,
pa tudi so že načrti za naslednje projekte. Kaj pa kuhanje? Ja, oba dva obožujemo. Sicer bolj še ja župu naredim, ko pa on. Kaj pa zune pečit? Tam je pa on majster. Torej, ko si dejansko si en dan pred odhodom na morje, si prišel preveč v hišo. Ja. Kak je bil to občutek? Pa čist v redi. Razen tega, da me je malo nervoza delala. Tinče ležel na sedežni, pa televizijo gledal. Dragica cela opecanjena z novo obleko. Kekse je spekla, pecivo. Jaz nisem kaštal, ko se mi ni luštalo. Verjetno zaradi nervoze. Pol pa smo nazdravili, potem smo tako šla kar spati. In prišli smo do konca. Upam, da ti je naš film bil všeč in nazdravimo za zdravico. No, na koncu pa bi še rada povedala, dragi mož, da mi ni žal življenjo za noben trenutek, ki sem ga preživela s tabo. In si želim, da bi še s tabo preživela še drugih 50. Tak, Tinč, te pa na zdravje, pa ga spimo zdaj, tako pa mi zdaj tu. Hopa! Čaše lepota vam sama ih nudi i pridno ispolnio ure se vaše ispite na slado do dna. Življenje novo vas vabi na ustnih rahlo drhtičih in v srcih